kot somelje za paštete, paštetolije mi reč. Kako je nastala pašteta? Iz pašteta, da se baci. Evo, to so vse sestavine, drevni snob. Dragi drevni snob, igra besed zelo všeč, ampak kot velik fan argete, kot somelje za paštete, paštetolije mi reč, moram pa protestirati. Veš, ful ne bi bilo pametno, da pri argeti mečejo stran sestavine, ki jih uporabljajo za pašteto, ker gre za res kvalitetne stvari. Kokošje meso, ribji fileji, naravne začimbe, rastlinska olja. Vse, kar so bacili ven, so aditivi, tako da edino, nad čimer se lahko zares pritožujemo, je, da je umetnih dodatkov premalo.